Celjske mestnine z dežele ste obnovile sodelovanje z nogometnim klubom Celje. Kaj je bilo tisto, kar vas je prepričalo, da skupno zgodbo peljete naprej še naslednjih 5 let? Prepričalo nas je to, da to ime z dežele tega stadiona krepi našo blagovno znamko. Po drugi strani pa se počutimo bolj družbeno odgovorne, ker pač pomagamo tudi v Celju in prispevamo k razvoju športa, k razvoju in vzgoji mladine. To mislim, da bomo v naslednjih sezonah še stopnjevali. Kateri pa so vaši osebni najljubši dogodki v dosedanjem delu sodelovanja na celjskem stadionu? Ja, v prvi vrsti seveda večer, ko smo tukaj osvojili državno prvenstvo, tisto je bilo nepozabno. So pa seveda tudi druge tekme, ki so bile tako ali drugače šokantne, razburljive, polne, bom rekel, in jeze in veselja. Tako da veliko je teh dogodkov na tem stadionu, ki puščajo lepe spomine. Zahvaljujemo se celjskim mestninam, da so prepoznali potencial zgodbe NK Celje. Gre za dolgosročnega partnera, po katerem bo naslednjih 5 let celjski stadion bo imel nosil ime celjski mestnine z dežele. Čakam navijači na stadionu, naslednje leto obljubim, da skupaj s celjskimi mestninami z dežele darili navijačam okusni nogomet.